Pazi, pazi! New ride! Na rojstni dan babici. Ona ga ima avgusta. Da gremo to na babico malo pogledati. Ja, ne zarim. Po sestanku, po sestanku. Mejhna je. Opismo, kjera je. Ena klopcva rekla. Zdaj je veliko vreme, ali? Ja, pa kar lepo je, ja. Ptiči pojajo. No, jaz jih sicer ne slišim kaj dosti, ampak. No, jaz jih veš. Misliš, da je šel? Ja, prej šel tle dol nekam. Ja, a misliš, da ni v mestu? Ne, tle. Kaj si bile? O, bile. Opa, opa. Ej, kdo so pa bili to? Čo so bili prijatelji? A, ta brodniki, a kva? Ne, skauti. To unika, se molja, a ti tudi to hodeš? Ne, jaz sem pa tu... Ne, ni šans, jaz sem tu v osnovno šol neko hodil, ko sem bolj res narato pa to. Aha, se sem jaz del, da ti bom nil. Pol ure že zamuja. Ja, ti še igraš violino? Kaj še na violino? Sploh je nikoli nisem. Ja, na Facebooku smo rekla, da igraš. Kažem Facebook? Imamo netlog, ampak drugega pa. Čak, a ti nisi Rebeka? Kažna Rebeka. O, pismo. Ej, zmenjena sem z eno, a mi odstopiš klopco? A sti, ne, umamo! O, ej, a sti Rebeka? Ja? A sti Milan iz Facebooka? Ja, ej, tukaj se nama klopca zrihta, prideš tle dol. Možno.
Kako pa to, da si šel prej krmim mene? Ja, zmenila so se, da se dobiva na klopc, pa še v resnici lepša, kad nas lik za tudi pa nisem prepoznal. Samo ima mladina noge gor! Tako je vse tukaj razmetano, polno smeti. Ljubezen je v zraku. Ljubezen je ena sama pozitiva. Čistoča, še večji pozitiva. Skaute! Drugi vloba na tekem. Ja. Se res, ti si tudi pri skautih, a ne? Ne, tu sem ti za bratranca rekel. Jaz sem si pa tukaj enega skauta želel. A je bratranče fraj? Ne vem. To me pa čisto čez svojo glavo ne mislim. Še sem jaz tudi pri skautih. Ko sem mislil, da bo še en dan šel po vodi in ga vrgal bom stran, sem zagledal, kako ne vem niti sam punco mojih san. Stopil k njej sem, smeden rekel ji, evo prosti, ura mi stoji in o vremenu sem razlagal ji kar nekaj tja.